En lep dober večer vsem skupaj. Vesela sem, da se znova družimo na našem spletnem webinarju in kot vedno imamo tudi tokrat zelo zanimivo tematiko. Danes bomo obravnavali, kako lahko okrepimo naš imunski sistem. Počitnic je večinoma za vse konec, prišla je jesen, marsikaj se je spremenilo. Nekaj pa se ni spremenilo, še vedno praktično na vsakem koraku, v vsakem mediju slišimo besedo koronavirus. Bombardirani smo z različnimi novicami o novem številu okužb, o tem, kaj moramo narediti, da se zaščitimo. Zapovedali so nam nošenje zaščitnih mask, obvezna je razdalja med ljudmi, priporoča se, da se izogibamo mestom, kjer se giba večje število ljudi, omejuje se druženje in podobno. Malo pa se govori o našem ključnem obrambnem sistemu v boju proti mikrobom in to je naš imunski sistem. O njem bo danes govorila naša strokovna sodelavka Monika Lepenar, ki z veseljem predajam svojo besedo. Veliko veselje mi je, da smo ponovno skupaj. Danes sem za vas pripravila zelo aktualno in tudi uporabno temo o tem, kako se lahko zaščitimo pred različnimi virusi, ki so spremljevalci predvsem jesensko in zimskega časa, pa tudi pred nadlogo, ki nas pesti zadnjega pol leta. V bistvu ves ta čas bolj ali manj poslušamo o pandemiji, nošenju mask, razkuževanju, zdrževanju distance. A za ohranjanje zdravja in dobrega počutja potrebujemo nekaj več. Potrebujemo močan in dobro delujoč imunski sistem. Naš imunski sistem je svet, brez katerega ne moremo preživeti. Zagotovo pa ga najbolj učinkovito slabi stres. V bistvu k stresu spadajo različne stvari. Naj si gre za psihični stres, kamor spadajo jeza, strah, skrbi, fizični stres, kot so poškodbe, vremenske spremembe, elektrosmog, kemični stres, ki je posledica različnih zaužitih substanc, kot so alkohol, zdravila, neprimerna prehrana, ter mikrobni stres, kamor spadajo vsi škodljivi mikrobi, ki v našem telesu povzročajo bolezni. Če je stresa preveč in če se z njim ne znamo spopadati, nam ta upočasni ali pa celo poruši delovanje imunskega sistema. Če imunosti ni, pa vse to vodi v bolezen. In kaj vse povzroča bolezni v našem telesu? Razne bakterije, paraziti, glivice, virusi, protozoji. In na nek način se skoraj proti vsemu lahko borimo s kemijo. Proti bakterijam gremo z antibiotiki, proti paraziti z antiparazitiki, proti glivicam z antimikotiki. Virusi pa še vedno ostajajo tista skupina, kjer nam farmacija ne ponudi nobene rešitve. In edini, ki je zares sposoben viruse uničiti, je naš imunski sistem. In tukaj govorimo o celi paleti virusov, ki so značilni predvsem za jesensko-zimski čas, pa tudi so narejene študije o tem, da je naš imunski sistem sposoben premagati, uničiti tudi koronavirus. Na kak način torej imunski sistem deluje? Prva naravna barijera je ta, da imamo zdrave sluznice. Sluznica nosu, žrela, oči. Namreč sluznice so najboljša pot, najlažja pot za viruse, da vstopajo v naš organizem. Druga barijera, na katero naletijo virusi, ko pridejo v naše telo, so bele krvničke, limfociti. Predvsem naravne celice ubijavke, ki te vsiljivce pobijajo, prav narejene so zato, da jih uničujejo, in makrofagi, ki vse to potem počistijo. In ta napad in čiščenje se v bistvu zgodi takoj oziroma v obdobju nekaj ur. Tretja stopnja, ki ščiti naše telo oziroma tretji del imunskega sistema, je pa tisti del, torej protitelesa, ki ciljano ubijajo povzročitelje bolezni. Proizvajajo jih limfociti, ampak moramo vedeti, da za eno aktivno tvorbo proti teles potrebujemo 5 do 7 dni časa. Seveda ob predpostavki,
da je imunski sistem dobro delujoč, da imamo mi v telesu dovolj sestavin, dovolj gradnikov, dovolj podpornikov, ki spodbujajo naravno delovanje imunskega sistema, da je pač delovanje omogočeno. In danes smo zaradi poplave vseh informacij vsi bolj ali manj prestrašeni. Kot smo se prej pogovarjali o vsakem kihanju, kašljanju, nastane kar ena panika, eno umikanje, ampak ni vsak kihec COVID, ni vsak kihec gripa, ni vsako kašljanje smrtno nevarno za vsakega izmed nas. Če poskusimo malo primerjati gripo, prehlad in koronavirus med sabo, vemo, za gripo in prehlad je značilno, da se bolj kot ne pojavljate v hladnejšem delu leta, torej temperatura jo uniči. Medtem, ko se je COVID pokazal, da lahko vztraja tudi takrat, ko so višje temperature. Vsi trije imajo eno lastnost, torej širijo se s pomočjo drobnih kapljic. Te kapljice nastajajo pri govoru, pri smejanju, kihanju, kašljanju in ko padajo na različne površine, naj si bodo to kljuke, držala, nakupovalni vozički, delovne površine, tla, armaturna plošča v avto, pač kjerkoli se nahajamo, kjer te kapljice pristanejo, so sposobne preživeti vsaj 24 ur. In potem, seveda, mi tega ne vidimo. Enostavno so to tako majhni delci, da jih naše oko ni sposobno zaznati. In če se teh površin dotikamo, mikrobe preprosto prenesemo na naše roke. Ko se dotikamo obraza, kar v bistvu nezavedno počnemo vsi, patogene prenesemo v bližino naših sluznic. Za sluznice pa vemo, da so najboljše vhodno mesto za viruse. Poleg tega, torej, da se inficiramo na ta način, da se dotikamo nekih okuženih površin, pa se lahko okužimo tudi s pomočjo fizičnega kontakta, kot je na primer rokovanje, objemanje, poljubljanje, z nekom, ki nosi to vrstne mikrobe s sabo. Ko virus pride do naših sluznic, se v bistvu tam začne razmnoževati. In če naša obramba ni v pripravljenosti ali pa ne deluje dobro, se lahko en tak infekt zelo hitro prevrže v eno resno zdravstveno situacijo. Zakaj se torej v bistvu koronavirusa tako zelo bojimo? Ker je nalezljiv. Od začetka smo govorili o tem, da je to samo malo hujša ali pa malo blažja gripa. Zdaj vidimo, da se lahko pri določenih ljudeh pojavi tudi tako težka klinična slika, ki vodi tudi v smrt. Posebnost tega virusa je, da v telesu izzove zelo burno reakcijo imunskega sistema. Torej, ko pride naše telo v stik z koronavirusom, začne proizvajati izjemno velike količine citokinov. To so ene snovi, ki povzročijo močno vnetje. Predvsem se to vnetje kaže na pljučnih alveolih, torej teh najmanjših pljučnih vrečicah, na pljučnem parenhimu in pa zajamejo tudi vnetje krvnih žil v vseh organih. Kadar pa gre za vnetje krvnih žil, vemo, snovi ne morejo potovati. Ne tiste hranilne na mesto uporabe, ne odpadne iz mesta uporabe in v bistvu prihaja do resnih zdravstvenih situacij. Če nam uspe to citokinsko reakcijo zajeziti, se telo s pomočjo močne terapije počasi vrača v normalno stanje. Če nam zajezitev ne uspe, pride do multiple odpovedi organov in posledično tudi do smrti, ker preprosto brez organov mi naše telo ni sposobno preživeti, brez delujočih organov. Kot pri vseh virusnih infekcijah, tudi pri COVID-u velja, da se je najboljše izogniti. Vem, da imate polna ušesa tega, da se je treba izogibati na trpanih, zaprtih prostorov, da je velikega pomena, da zračimo dovolj časa, da ohranjamo fizično distanco. Predvsem bi tukaj opozorila tudi na ne samo na nošenje zaščitnih mask, ampak na primerno nošenje zaščitnih mask. Maska za enkratno uporabo ni primerna za večkratno uporabo in tudi, da se nosijo maske na rokah, pa pod brado, pa se vtika v žepe, pa se malo povalja po tleh in se potem da nazaj na usta, takšna maska zagotovo ne nudi zadovoljive zaščite.
In še ena stvar, kar bi rada opozorila, je ta, če je le možno, roke umivajmo. Razkužilo pa naj bo izhod v sili oziroma rezervirano za tiste trenutke, ko vode nimamo na razpolago. Zakaj? Razkužila zelo agresivno delujejo na našo kožo in v prvi vrsti uničujejo tisto maščobno zaščitno plast kože. S tem, ko je naša koža razkrita, nastajajo v njej mikropoškodbe, te poškodbe so pa odprta vrata in zelo olajšajo vstop nepovabljenim gostom, tudi virusom, tudi različnim bakterijam in ostalim nečistočam, ki jih najdemo v okolju. In še enkrat, pomembno je, tega ne najdemo na nobenem plakatu, pomembno je poskrbeti za dobro delujoč imunski sistem. Na kak način to lahko naredimo? V prvi vrsti, da poskrbimo za primerno prehrano. Naj si bo po krvni skupini, pomembno pa je, da je dovolj raznolika, lokalna, uravnotežena, v primernih količinah, čim manj predelana, saj se s tem izognemo tudi različnim aditivom, viško maščob, sladkorjem in vsemu, kar v bistvu škoduje našemu telesu. Druga stvar, primerna fizična aktivnost na prostem, na svežem zraku, po možnosti ne v gneči, zato da se telo prediha, da se napolni s kisikom, zdaj ko še imamo sonce, da izkoristimo tudi možnost pridobivanja vitamina D. In tudi pomembna stvar, dovolj počitka, vsaj 7 ur na dan. Super je, da se naučimo tudi uravnavati stres, kajti preprečiti, kot smo videli, ga ne moremo, je pa pomembno, da ga v življenju uravnamo in nikakor ne smemo pozabiti tudi na primerna prehranska dopolnila. Tukaj lahko govorimo o tem, da jih potrebujemo vsi, ampak res vsi potrebujemo vsaj tisti osnovni paket prehranskih dopolnil. Ta osnovni paket se stavljajo vitamin C, vitamin D, cink in pa magnezij. Rizični del populacije, torej starejši, kronični bolniki, tisti, ki že vedo, da imajo slabše delujoč imunski sistem, pa potrebujejo poleg naštetega še tekoči kisik in pa en proizvod z direktnim antivirusnim delovanjem. Naj si bo to Paraprotex, Gravital Juice ali pa Virago. Če se najprej ustavimo pri vitaminu C. Vitamin C je zagotovo številka ena. V osnovi ga poznamo vsi, torej, če nočeš zboleti, uživaj vitamin C. Super na svet in tudi jaz se ga držim. Če pride do infekcije, bo vitamin C blažil tegobe, bo pa tudi pohitril ozdravitev in preprečil nastanek zapletov. Zakaj je vitamin C tako zelo pomemben, kadar govorimo o nekem antivirusnem delovanju? V prvi vrsti je dokazana direktna antimikrobna aktivnost in tudi antivirusna aktivnost, kar pomeni, da uničuje in odstranjuje patogene mikroorganizme, tudi viruse iz našega organizma, iz našega telesa. Kadar ob infekciji pride do zvišane temperature, jo vitamin C, kadar ga uživamo v višjih dozah, uspešno znižuje. Poleg tega pa ima tudi zelo močan vpliv na imunski odgovor. Uravnava delovanje našega imunskega sistema in če povežemo tukaj z COVID situacijo, vitamin C je sposoben preprečevati prekomerno izločanje vnetnih substanc, torej citokinov, o katerih sem vam prej govorila, in tako posledično preprečuje pretirano kopičenje nevtrofilcev v pljučih. Ker takrat, ko pride do vnetne reakcije, naše telo odreagira s tem, da pošlje veliko količino celic, ki bi potem počistili za tem vnetjem. In ko se te celice nakopičijo, v bistvu naredijo zamašek in s tem uničujejo alveolarne mešičke, uničujejo tudi pljučne kapilare. Kar se tiče uživanja, kot preventiva pri vitaminu C je dovolj 1000 mg na dan
oziroma 2,5 ml tekočega vitamina C. Kadar pride do infekcije, pa ga lahko uživamo tudi 5000 mg dnevno oziroma 12 ml tekočega. Če so potrebe višje, lahko brez slabe vesti tudi mi dozo povišamo. Ko enkrat občutimo delovanje vitamina C, to blagodejno delovanje, ga bomo znali tudi lažje dozirati, da bomo dosegli tisto najboljšo, najučinkovitejšo dozo. Potem je tukaj cink. Izpostavila bi naš proizvod kelatecink, torej cink v kelirani obliki. To je v bistvu tudi edina oblika, ki se v našem telesu dobro izkorišča. Tudi za njo je dokazano, da ima direktno antivirusno aktivnost, deluje pa na ta način, da preprečuje prehod virusa v celico. Vemo, virus sam kot tak se v našem telesu ne more razmnoževati, potrebuje našo celico, torej se vrine v našo celico, vstopa v naš DNK in se preko tega razmnožuje. In s tem, ko cink prepreči vhod virusa v celico, tudi posledično blokira sintezo virusnega genoma in s tem preprečuje njegovo razmnoževanje. Poleg tega spodbuja delovanje naravnih celic ubijavk. Torej spodbuja naš imunološki odgovor, ta kratkotrajni tekočni imunski odgovor, krepi njihovo aktivnost, torej te celice, ki direktno napadajo in ubijajo viruse. Prav tako je mineral cink nujen za proizvodnjo protiteles. Za protitelesa smo govorili, 5 do 7 dni traja, da se izdelajo. Poleg tega pa vpliva tudi na izgradnjo spominskih celic. To pa so tiste vrste limfocitov, ki si zapomnijo srečanje z nekim določenim škodljivim mikroorganizmom in ob ponovnem srečanju s tem ta istim zelo hitro odreagirajo. Zelo hitro se potem sproži imunski odgovor in na ta način deluje tudi ta dolgoročna imunost. Cink je kot preventivno dovolj ena tabletka dnevno, kadar pa pride do nekega infekta, se priporoča, da lahko se zviša doza tudi do 5 tabletk na dan. In še ena pomembna stvar je, ki jo ima cink, podobno kot vitamin C, prav tako znižuje nivo vnetnih snovi, torej citokinov, in s tem zopet, vezano na COVID, pa tudi na druge viroze, preprečuje tisto hujšo klinično sliko, ki se lahko pojavi. Potem je tukaj še vitamin D, za katerega se zelo priporoča, da se kombinira skupaj z magnezijem. Zakaj z magnezijem? Magnezij je tisti, ki pohitri metabolizem vitamina D v našem telesu, v jetrih in v ledvicah, zato se priporoča, da se vedno ob uživanju vitamina D tudi uživa magnezij. Za vitamin D je znano, da predstavlja neko fizično bariero za patogene. Torej, direktno deluje s tem, da preprečuje razmnoževanje, torej kopiranje RNK-ja. Po enih študijah tudi na nek način pometa membrane celic in jih rešuje mikrobov. Poleg tega pa tudi nevtralizira delovanje endotoksinov, torej teh strupov, toksinov, ki jih izločajo mikrobi, kadar delujejo v našem telesu in s tem v bistvu blažijo ali pa ustavljajo delovanje naše imunosti. Poleg vsega naštetega krepi vitamin D prirojeno in pridobljeno imunost, torej regulira, modulira aktivnost samih limfocitov. Zopet blaži prekomerno reakcijo imunskega sistema na viruse in pa spodbuja tvorbo protivnetnih citokinov, torej tiste druge vrste citokinov in na ta način prepreči poškodbe, ki bi nastale ob reakciji na prisotnost virusa v različnih organih. Poleg vsega tudi pospešuje tvorbo lastnih antioksidantov, za te pa vemo, da delujejo protivnetno in protimikrobno in v bistvu ščitijo naše celice pred poškodbami s prostimi radikali.
Kot sem že rekla, magnezij priporočeno uživanje ob vitaminu D, ker pomaga aktivirati in pohitri metabolizem vitamina D v jetrih in ledvicah. Za vitamin D kot preventivno dozo se priporoča 2000 internacionalnih enot dnevno in 50 mg magnezija. Pri kurativnih dozah govorimo o 4 do 6000 internacionalnih enot dnevno vitamina D in 200 mg magnezija dnevno. Pomembno je, da se zavedamo, da smo si ljudje različni, nekdo bo potreboval malo nižje doze, drugi malo višje, tudi odvisno od tega, na kak način naš imunski sistem deluje, v kakšni koži se nahajamo, ne nazadnje pod kakšnim stresom smo. Prej sem govorila tudi o tekočem kisiku, torej prihajamo v skupino prehranskih dopolnil, ki jih priporočamo tistim, ki na nek način spadajo v rizično skupino. In zelo priporočljivo za takšne je, da uživajo tekoči kisik. V prvi vrsti kot preventiva. Namreč, v tem času, ko smo se mogoče nekateri celo izogibali gibanja na svežem zraku ali pa se bolj zadrževali v zaprtih prostorih, pa ne nazadnje zdaj nas čaka jesen in potem zima, ko smo na nek način bolj zapečkari, pa se manj gibamo na svežem zraku, zaradi tega v bistvu potem dobimo tudi manj kisika. Tudi nošenje mask nas bolj ali ne nam lahko omeji ali pa zmanjša dovod kisika do našega telesa. Vemo, da kisik, ki ga vdihamo, potem se pride v pljuča, se tam veže na hemoglobin in se transportira v celice. Kadar pa pride do vnetja pljuč, naj si bo to zaradi COVID-a ali zaradi kakšne druge, lahko gre tudi za bakterijsko pljučnico ali kakšen drugi vzrok, kjer prihaja do vnetja pljuč, je prehod kisika skozi kapilare zmanjšan ali pa celo onemogočen. Posledično pride do hipoksije, torej do zmanjšane količine kisika v našem telesu, v naših celicah, kar na celotnem telesu povzroči poslabšanje zdravstvenega stanja. Vemo, da celice za svoje delovanje potrebujejo kisik, če kisika ni, se lahko zgodi nešteto stvari, ki v bistvu slabijo delovanje našega telesa. Pri tekočem kisiku je super to, da ga vnesemo v telo s pitjem in na ta način se izognemo tisti običajni poti kisika, po kateri stopa v naše telo. S pitjem v bistvu prehaja skozi sluznico ust, želodca, črevesja in tam stopa direktno v kri in na ta način mi oskrbimo naše celice s kisikom. Doziranje. Oximax uživamo 3x po 20 kapljic na dan, Low Deuterium Oxycrystal 3x 30 kapljic dnevno. Za preventivne namene, kadar gre za infekcijo, pa lahko glede na težave uživanje dozo lahko tudi potrojimo, zopet glede na potrebe. Potem je zelo priporočljivo, da tekočemu kisiku dodamo še neko zaščito pred virusi in ostalimi škodljivimi mikrobi in kot takšna se je zelo dobro izkazala Paraprotex v obliki tabletk ali pa Gravital Juice, ki mu rečemo tudi tekoči Paraprotex ali pa Virago, karkoli od tega lahko uživamo, zato da bomo našemu telesu pomagali direktno antivirusno delovati. Torej, da bo prepoznalo, da bo uničevalo tiste viruse, ki jih mi v telesu ne želimo. Poleg tega je izjemno pomembno tukaj poudariti, da vsi ti trije preparati krepijo imunski sistem in tudi uravnavajo delovanje imunskega sistema. Tako kot sem že prej razlagala, da lahko v določenih trenutkih spodbudijo delovanje imunskega sistema, takrat, kadar ga je pa treba umirjati, kadar ga je treba ustavljati, pa imajo to sposobnost prepoznati situacijo in tudi so sposobni ustavljati blažiti delovanje našega imunskega sistema,
da ne delamo sami sebi škode. Kar se tiče doziranja, Paraprotex v kurativne namene, 2-krat na dan po 2 tabletki pojedi, ali Gravital 2-krat po 30 ml pred obrokom, ali Virago 2-krat 1 tabletko po obroku. Kadar govorimo o kurativnih namenih, lahko Paraprotex podvojimo, torej 4-krat po 2 tabletki pojedi, tudi Gravital 4-krat 30 ml pred obrokom, Virago pa celo potrojimo, 3-krat po 2 tabletki, ampak samo za nekaj dni. Ko začutimo tisto blagodejno delovanje, se pa lahko vrnemo na 2-krat 1 tabletko dnevno. In imamo zelo dobre izkušnje, ljudje te snovi zelo pohvalijo, da se lahko čez jesen, čez zimo prebijajo brez nekih viroz. In še naslednja stvar, ki je izjemno pomembna, pa tudi o njej ne govorimo veliko. Namreč zelo veliko krat se dogaja, da se mi na nek način borimo za zdravje, da se borimo za dobro počutje, ko smo v neki nevarnosti, ko smo v času prehlado, ko morda zbolimo. Ko se izkopljamo iz tiste najglobje jame, pa nas se kar malo pozabimo. Ampak ni prav. Namreč, ko prebolimo neko virozo, naj si gre za gripo, prehlad ali pa COVID, na našem telesu ostajajo poškodbe. Tiste mikropoškodbe, tiste posledice, ki jih sama bolezen pušča za sabo, vedno ob bolezni pa naše telo spremlja tudi stres. In zopet vemo, stres ima tudi negativne, škodljive učinke za telo. Zato je pomembno, da seveda v prvi vrsti naredimo vse, da bi bolezen preprečili. Če pa do infekcije vendarle pride, pa je priporočljivo, da po končanem zdravljenju posežemo po organi knoniju in rodiolinu. To sta 2 suplementa, ki bosta pospešila regeneracijo poškodovanih tkiv, poškodovanih organov, nam dala novo energijo in vrnila telo v stare tirnice delovanja. Za organi knoni vemo tekoča oblika, uživa se ga 2-krat po 30 ml dnevno, po potrebi lahko tudi več. Škodoval zagotovo ne bo. In ko poznamo, ko spoznavamo svoje telo, vidimo, kakšen odmerek nam najbolj učinkuje. In si ga privoščimo v času prebolevanja oziroma v času, ko se vračamo po bolezni nazaj v neko, bomo rekli, normalno stanje, prav tako rodiolin. Rodiolin je nenazadnje priporočen ne samo kot pomoč pri okrevanju, ampak tudi v tem času, ko nas z vseh strani bombardirajo informacije, pazi to, omakni se temu, mogoče bo karantena, mogoče bo to, kje imaš masko, zdaj bo kazen, ne vem, kaj vse nam v tem času hodi čez glavo, pa nov ritem, ker se je začelo novo šolsko leto, pa mogoče nove zadolžitve službi, pa takšne in drugačne stvari, ki vplivajo na našo psiho. Kot preventiva, pri rodiolino 2 zjutraj, po potrebi uživamo še 2 popoldne in lahko tudi 2 zvečer pred spanjem. Zopet je treba upoštevati to, pri nekaterih ljudeh se pojavlja, da jih rodiolin zelo prebudi. Torej, če ti želiš spati, pa vidiš, da ima rodiolin na tebe take zelo prebojevalne učinke, ga ne priporočam, da ga vzamete tik pred spanjem. Ampak v visokih dozah obstajajo študije, ki govorijo o tem, da je rodiolin v visokih dozah tudi sedativen oziroma da pomirja. Prišli smo do konca. Jaz trdno verjamem, da vam bodo današnje informacije služile zgolj v preventivne namene. Vsekakor vam želim, da ostanete zdravi in se vam zelo lepo zahvaljujem za vašo pozornost.